Danes je zitko, ja, danes bo že. Jutar je pa kar... Tako je profilno sliko menjaš. A ne? Ja, vidiš. Tu sam bo prišla Julija, ker te bodo gorba bo zaigrala. To si pa ti, Zara. Povej, kaj si, Zara. Vila? A si dobra vila? Mija. Mija je, Mija je, Mija. Risanke. A, Mija. Aha. Lej, Zara, klavne. Pardon, Bibi. Antonio è per lo sport. Antonio è per lo sport. Antonio è per lo sport. Thank you.
Thank you.
pokazati, kako se je počela, da vsi tisti, ki mogoče prišli. Znani mladinski pihalni orkester, seveda glasbene šole, Domžale in sedaj, mogoče tudi kaj poprašamo, gospod Luka Einfeld, samo sekundo. Ohoho. Izvolite, kar držite mikrofon. Evo ga. A smo dali en velik aplav za našo pihalno godbo, gremo, gremo. Hvala lepa. Ja, vidim, da je kar veliko mladih tukaj. Kako je pa z bom rekli, s podmladkom, še mlajšim, ali potrebujete še kakšne, da jih tudi ta mladi primejo svoje roke in tako, ali vas je dovolj? Podmladek je vedno dobrodošel. Bravo. In koliko časa že obstajate? Ja, nemoteno deluje ta orkester že, ne vem, koliko 12-13 let, začetki so pa že iz leta 63. O, bravo, to je pa zelo odlično. Lep staž, skratka, jaz bi jih še takole vprašal. Koliko imate kaj repertoarja velikega? Za vsako priložnost. Za vsako priložnost, to je tudi pravi odgovor. Gremo še en velik aplavz in seveda se priporočamo tudi drugo leto. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, jaz sem pa Marjan Mali Bu, ampak ne se me strašiti. Bu je sam zaradi tega, ker včasih so kakšni balončki, ki počejo malo takole. Skratka, za pustovanje je pa itak vse dovoljeno. Evo še takole malo gor, da me se vsi vidimo. Skratka, zdaj je takoj na začetku pomaham. Vreme nas služi, sonček imamo. Seveda pa moramo povedati, da je organizator občina Domžale. Seveda, jaz sem tudi zelo hvaležen, da so me povabili med vas. In takoj na začetku priporočam, če se lahko starši samo pomaknete bolj nazaj, otroci pa prijete bolj naprej. Tako, lepo prosim. In če boste lahko tudi tako ustrajili, še kar bolj nazaj, kar tja do travnika, tako da bomo lahko mi tukaj plesali, da ne bo prevelika gneča. Vi lahko s kamero prijete tudi gor, da se nam ne bo ste umikal. Otroci, kar ljudno vabljeni bliže, starši prosim, če jih pošljete, bom rekel, vrtec moj danes. In konec koncev vi pa lahko na kuhančka ali pa čajček, če sem si prav zapolnil čajček evro, kuhanček evro pa pol. Gremo še otroci, tudi tisti od tam zadej. Danes moramo biti zelo družabni, zelo veseli in seveda tudi paziti eden na drugega, kaj ti pod masko se včasih malo manj vidi tudi. In zato... Mogo načinalo na pobogu odavno. Pravljico prebral, ne potrizo, ten so vse konično.
zaspal. Na kuwanta serca pozdań mój zapuszczyła. Gra się na pusę strany, bo ty chcesz i ja. Zapalajmy. Pismo je povedal, ako vrata se zapruzne, muj zapriše ja. Igrat će na vse strani, potem se sliši ja. Ta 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 ta. A bomo trpeli. Gremo kar že z naslednjo. Otroci, pa znate pesmico Kuža pazi. Znamo! Super! A je komu kaj mrzlo? Ne! To je ta pravo. A gdje vam je mrzlo? Jaz bom povedal vas učim pesem, tudi pa samo opazujte. In naučite se, ko pa treba zapet, pa zapojemo skupaj. Pa glasno, pazi. Kuža pazi z rekom mi na strani leže tačko da. Prišo čuva rizno laje, če nikoga ni doma. Potajuče cici bače, kude se opravi stvar. Kuža našte vrata leže, da ne zame jočka tar. Vidite, kad ti liš otvirate usta? To je dobro. Rokice, van paskamo. Zdaj pa, gremo pesku, kako da nas tiši. Kuža pazi z rekom mi, stane leže tačko da. Prišo čuva iz dolaj, če nikoga ni doma. Kopajoče cici banče, kure se opravi spad. Kuža naš pred vrata liže, dame za me jučka sad. A ste dovolj spali danes? Ile se še kuprujem? Čeprav je čustva sobota, moramo biti veseli in poskočni, ja. Dobro, pazi, gremo na sve. Kuža pazi z rekom mi na stane leže tačko da. Kušo čuva izno laje, če nikoga ni doma. Topajoče cici manče, trudem se opravi spati. Kuža nas pred vrata leže, da ne zame jučka krat. Kili, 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 jaka zaka, joko ama bum. In jo! Ole majole, kili, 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 bum, bum, bum. Še! Ole majole, kili, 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 bum. A zdaj! Ko so stali indijački z jutro, ostanemo, ostanemo! Sočka bluz, mi smo viš trudni, sonček čakamo! Išo turo, kim za zdaj učite tudi mene, pazi, gremo! Kili, kili, jaka, zaka, joko, ama, bum, bum. Super! Kili, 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 jaka, zaka, joko, ama, bum. I zrevo! Ole, majole, kili, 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 bum, bum, bum. Še! Ole, majole, kili, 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 bum. Bravo! Bi bil še kdo dati račka? Kaj ti super svetovna moja pesmica pravi, da bomo še boljše volje, pogledajte oračko, hehe, živijo. Najmanjši verjetno. Obiskovalec ali obiskovalka? Koliko pa se je stara? Oho, niti dve leti še. Gremo en velik aplavz. Torej, jaz sem vam tudi danes mi spodobo oračko za boljše počutje. Danes je pustil še posebej vse dovoljeno. No in da se vas naučim super pesmico, ki gre takole. Rokice, da vas vidim vsi, pa damo roke na usta. Srca, pridi, pridi gore. Oho. Gremo še enkrat, pazite takole. Dvignite ruti, razmigaj ti palke, podaj mi svoje tačke. Počakamo, skoči sem,
in skoči sem, to je pesem veselga srca. Kako ti ime? Videj! On vse zna, on tudi poje, zato sem ga kar poklical gor in bo seveda zdaj tudi mi on pomagal vas naučiti tole super pesmico, da bomo še boljše volje. Hej, hej, račke in seveda, a ti dam moj toru? Lahko, evo ga. V še boljše čase, gremo družba in ne znam, kada kolakamo, kaka, kaka, ponovadi račkice delajo. Rokice. Ker je vaša vloga je samo, da me spremljate in ponavljate kibe za menoj. Če si slabe volje, ki ne stajajo što je, pregnal bi misli, rad oči obožne. Povabimo, pridi z menoj, te razvedri in ti žalost iz srca spoli. Uam, bam, bam, pridi me ruki, razmigaj ti palke, primite se in svoje tačke. Po dva in dva se primamo, počakamo, skoči sem, super, in skoči ja, vrtimo, to je pesem veselga srca. Spet rokice, takole pa poletimo, primite ruki, razmigaj ti palke, podaj mi svoje tačke, bravo paske, skoči zdaj, počakamo in skoči zdaj, povrtimo pesem veselga srca. Gremo, gremo, krako, ter mrn na smejane, tistimo ti vroče, vroče si tako in gori. Zoke, hej, krak, je bil hej, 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 krak, super! Hej, krak, je bil hej, maj, hej, krak, hej, krak. Hej, krak, hej, krak, je bil hej, krak, hej, krak. Hej, krak, hej, krak, je bil hej, maj, hej, krak, hej. Ha, Frigor! Ho, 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 ho! Frigor? Je zelo majhen volkec, ampak je pa pogumen. Kako ti ime? Andraž? Bravo! Pa si župaš dah tole gore? Ha? Ne? Ja, je rekel, ste slišali? Ho, ho, daj mi mikrofonček. On zgleda tudi zgovoren, še nam kaj zapel. Otroci! A se bojite kaj tega volka? Kaj? A res ne? Nisem slišal, ja ali ne? Kaj pa tega volkca Andraža? Tudi ne. A si še zmeni zad, da ti damo to gor? Ha? Zdaj pa ni več, ko si me spole naredil. Hop, počasi. Bravo. Je pa lepa maska. No, je bil kdo volkec? Vidi gor. Ja, gasilci so bolj neustrašni. In seveda, kako je pa tebi ime? Nik, gremo prav za Nika, pazi Nik, tom ti dam dol, pa volk se gor, zdaj, ha, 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 daj mi mikrofonček. Nik, Nik, od kje pa si? Od Domžal. Aha, kaj pa, zakaj si se pa ravno v tegale, kaj si se sploh našemu ti, no, da nisi jaz kaj na dobe rekel, kaj si ti na maškaran? Gasilc. Bravo, bravo. Vidim, da imaš tudi značke, se to, torej si ti ta glavni, a? Aha. Te kaj poslušajo ostale maske? Ja. Seveda, a maske ga poslušate? Ja. Ja, seveda ga moramo, gasilci so ta glavni zdaj. Izvoli. Dobro, a bi bil kdo drugi? O, vopca še enega imamo, super. Kaj ima te ime? Matic. Matic je tudi volkec, noče je še kdo volkec ali pa rdeča kapica, ne pride gor, pazi. Pazi, pazi, volkec. Kako je strašen. Kaj se mu pa smijete? Gasilec. Bravo, lepa, lepa igra. Tu na kavička.
Ne bomo ti dali niti dol, zdaj boš kar oboje. Danes je vse dovoljeno, ker je pustna sobota. In da se vse ne preoblačimo. Sobotnega kostuma. Vrhunsko. Dobre, Volkec, pazi. A boste tudi vi trije plesali? Boste plesali? Ok, otroci, naučimo se. Dajte se malo dolje nazaj. Malče kol nazaj. Ola. Rokice. Pokažete rokice. In gremo. Roke nauči. Kaj ti? Zgodbico vem, da poznate, pesmico pa nekateri oziroma kar večina še ne, zato vas bom zdaj naučil. In tukaj je pesmica, ki pravi o rdeči kapici, Volkec, da? A Volkec je tako nedolj. Nauči, sredi gozda, Volkec tri, potem damo tako nedolj, grozne manjše krane, obrni in velike obrni. Pokaženo, rep za dve podgani, sredi gozda, tako da gremo, se vije pot. Pede pod solcem obsejana, to je prdeča kapica, ne se babici jest. Pa pint pa kliče lovec, pazi zdaj, gremo, skoči sem, skoči tja, pa bežimo. Pol se tamo že hiti, skrijemo se, skrivi se hitro za drevo, da te ne ulovi, bravo. Skoči sem, skoči tja, bežimo, pol se tamo že hiti, skrivi se hitro za drevo, da te ne ulovi. In gremo kroz glasbo. Korakamo in podječo kapico, kričemo, hej, pa! Kar, kar, korajš, da vse pogumno, bravo, bravo! A te zloži, tole manjše kule, kule te bo čakalo. A si, roke na oči! Sredi gozda, voki stri, grozne žetane, in velike obrvi, rek za vek odgani. Sredi gozda, pelje tu, slonce obsijana, to je prdeča kapica, ne se babici je. In skačemo, skoči se, skoči ja, za nam že hiti, skrijemo, skrij se hitro za drevo, da te ne ulovi. Skoči se, skoči ja, za nam že hiti, skrij se hitro za drevo, da te ne ulovi. Roke. Sredi gozda, boki stri, mnoze mače gane, in velike obrvi, rep za dreb podgani. Sredi gozda, pelje tu, solce osijana, ne poveča kapica, ne se barci je. Skok, skoči se, skoči ja, opeta v žeki. Sredi si hitro za drevo, žabice skačejo. Kole, a mi pokažete? Pa rega, rega, rega. Kole, kaj skačemo, rega, rega. Super. Dobro. Drugi, roke na kolena. In plešemo. Ponavljajte za medoj. Že žabico dina. Pa ja, neko čudo zveni. Roke na kolena. Pa ja, slišim žabico dina. Zakaj se ne bi imeli, radi, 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 zakaj se ne bi imeli,
zakaj se ne bi imeli? Radi, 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 zakaj se ne bi imeli? Radi, prav za res. Veselimo se, veselimo se, si radi, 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 veselimo se, si radi, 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 veselimo se, si radi, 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 veselimo se, si radi, radi, prav za res. Skačemo, skačemo si radi, hop, hop, hop. Skačemo si radi, hop, hop, hop. Skačemo si radi, hop, hop, hop. Skačemo, skačemo si radi, hop, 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 hop. Dobro, še. Vasi roke, roke. Pa se malo odahnemo. Odahnemo, odahnemo. Sve pa njejte lepo, sve lepo. Dobro si. Idemo, sajmo. Srećino mali, prvi ljubo je prvete, si su vrcali tako. Okej, ajde, srcama žubo, kako ne brcama žubo? Ko si srečen, ko srečo, radi še da jim zreko, ko si srečen, ko dobu ti zdajo plat. Kole, na, no, ge, hura! Pa super! Enkrat glasno da slišim vsi, ker je pust, zaupijemo in zakričimo. Pazi, zakričimo, ti pa najbolj. Hura, pazi, tri, štiri, hura! Še enkrat, tri, štiri, hura! Pa to je to, to je pravi pust. A znate tudi zavriskat, otroci? A znate zavriskat? A? A znamo zavriskat? To me slišim. In poprije se drugi konec, ime žlopice, ime roke. Tako, tako, do konca, do konca. Sve vrste spore. Sve mu mami su pomagala. Evo tam do konca. Sve prije do konca spore. Tako, tako. To se ljubo še pridružimo. Dobro, kdo se bo še pridružil na našem vlakcu? Dobro je pozdrav. Primijo, primijo. Dobro, gremo se na snega, gospa. Kude na šilo, na začetek. Jo, ho, gremo, torej. Še malo se na snega. Čakamo najbolj slovenske, najbolj živate, najbolj temperamentne, najbolj glasne. Še moči, bolje in gledat se na živ svežnega zraka, tudi znam. Naprej, znam.
svaka struna i veselo. Drug za drugim pravni vrsti, zagremo na bijelo. Drug za drugim pravni vrsti, zagremo na bijelo. Jučku bomo pomagali, kišico zgraditi, da bo mogel svoje zajčke pred lisičko skriti. Da bo mogel svoje zajčke pred lisičko skriti. Bravo, Feti, to glasno, gremo še! To je žaga, rom, pom, pom, hladivo. Pa si najboljše bolje, delamo mazivo. Mi pa si najboljše bolje, delamo mazivo. Nisem drugega najdu. Olja vrsta, kar gremo spore, gremo spore. Gremo, gremo spore, spore. Jako trudit se potreba, ja kar spore. Gremo na počitnice, gremo u Domžale. Tamo su glavi, gremo u Domžale. Tam zabava je i ples, gremo u Domžale. Tam je nas veliko res, gremo u Domžale. Bravo! Hvala, hvala! Gremo tam, skočimo na drugo stran. Sad ne piše tako red, jer to je limbo ne. Limbo tu, limbo tam, skočimo na drugo stran. Sad ne piše kako red, jer to je limbo ne. Tukaj, tukaj, opa, pre tukaj spodaj. Bravo, bravo, super, super, gremo. Bravo, otroci se potrudili, starči pa tudi. Umirja se ove vike. Bravo, vrhunsko, gremo, gremo še. Skratka, čestitam vam, zbridi ste, super ste, Feti Kliskaj, poj, danes je pust, moramo se potruditi. Dobro, skloni se, prikloni se, potrudi se, gremo otroci spodaj, tukaj je limbo dance. Pazi mačka, je, yeah, bravo, bravo, gremo še. Ha, ha, ha. Bravo, enkratne maske. Gremo na počitnice, gremo u Domžale, kažu prima zime. Gremo u Domžale, tamo bava je i bliz. Gremo u Domžale, tam je dan i noć lepo, naše dok časti ne bo. Pazi glavo, lepo tu, rima. Zdravi, gremo, drži noge da kore. To, to. Bravo. Gremo tam spodaj do konca. Jupijaja, jupi, jupija. Bravo! Jupijaja, jupi, jupija. Gremo sporej. Jupijaja, jupi, jupijaja. Jupi, jupijaja, jupi, jupija. Vidimo se. To je limbo, ne sporej. Limbo tu, limbo tam. Skočimo na drugo stran. Svaki više kako je, jer to je limbo, ne. Pazi, na drugo stran. Svakaj kliše kako je, jer to je limbo dance. Kliči, kliči, sok, kliči. Vidite ga, vidite, pazi, opa. Super, gremo maske, hej, hej, limbo, limbo, hej, hej. Limbo, limbo, hej. To, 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 to. Pusta se lopaj, pa še super vreme. Vse bomo valili na sredino. Gremo torej. Super! Gremo, gremo se razmigati, bravo maske. Domžale, akcija, akcija. Gremo se v kibišča, se kriva doj. O, ja, ja, ja. Hey,
nas pa pojde I za sve je bravo dobro moj super when you love me nosi sunce drugi nam za sunce dobro sine ti si moja lijevo si tu nakidno čemu to ne stavi zato tako ja veliko zio ja sta pojde Dobro moja ljubi, when you're lucky, nosi srce, drugi rovni znaki sve. Baba! Dobre, prvo se pravite, žite! Za Simona, za Simona, se prvo! Idemo za Simonom, vrsto I korakamo. Da se nam pridružite meni pa
Simonu! Proszę Simonu z nami! Simona vzela, Simon nič ne vela, Simon nič se ne uči, čakaj, čakaj, Simon ti. Hey! No to se ve, da je res za nobenega, ampak če res se tako pravi, moramo se malo hecati pa družiti. Dobro, zdaj gremo za novice, ker je taka lepa maskota. Čakamo kurete, gremo še. Zima bleda sanka, je svega razumla. Dve ljubele čilje, ja zove mi je povula. S tego je me proto, da bi povrnila. A veseli poto, vrste ne poči. Tiški bala veja, žalost počevljajo. Niso nič veseli, nič se ne igrajo. Lepina vriska, srke že pripravlja. Glede možiči, pazi se premo, takole pa gremo proti nič. Hoppa! Odlično, odlično! Smo pripravljeni, 3-4, gremo! Vrivaj, vrivaj! Pa si 3-4 vriskamo, 3-4 vriskaj! Dobro, to se pa popave, kaj ti kurete že vidimo. Kureti so pripravljeni. Zastavljamo se prve, Strišek, Stanski, Cijavir. Znate, dragi proste, zaploskamo 3-4 za naše kurete. Hvala, super ste. Hvala, na tem ljudstvo, gej. Thank you.
Bravo! Sekcije in kuranta v Zormoža in prosim še en aplavz velik za naše kurante. Sam predstavil pač naš program, tudi naše pustne dežele Zvera Stričkov. Danes ob 15. uri imamo tudi mi v naviru v ogrevanem šotoru, v športnem barku, otroški živžav z gledališčem Kukuc. Zvečer za malo starejše otroke, žur z Bambo Kings in Gamsi. Tako da jutri pa vsi skupaj otroški in starši in malo večji otroci pa na karneval na viru ob 14. uri in 24 sekund. To je to. Hvala lepa. Se vodja nam je že kar nekaj povedal, ampak če je še tukaj, ga vabim, da nam vodja kurentov, a je tukaj vodja kurentov, Božo, kličemo Božota, Bulič, a Bunič, gospod Bunič, še prijete malo. Da, recimo, povejte nam še kaj o teh maskah, kaj predstavlja tale maska? Kurenta, normalno. Ja, ampak vemo, da vsaka maska ima še neki svoj pomen. Normalno. Poglejte, to je vrak pri nas, ne? Ja. Ta je vodja skupine, ta nas organizira, ne pusti nam piti alkohola, hodi sem vrak nazaj. On glavno nas vodi, ne? Drugače pa vse skupaj, ne? Kak je, to smo mi kurente, poglejte, iz Ormoža, lepe, najlepše in najbolj iskrene. In najbolj skočni in vemo, da nosite vsi tudi težak tovor na sebi. Ja, poglejte, vsaka kurentija kompletu je težka približno 40 kg. Eni pač, kjeri so malo manjši, tako jaz imam 30 kilno, ne. Kjeri so večji, tako to ene organi pa to, ne. To ti imajo 45 kil, ne? Drugače pa, gledaj,
To je samo za veselje in za družbo, za drugo pa ni. Mi glavno odklanjamo zimo, prinašamo pomlad, pa alkohol ne čavljamo. Tako, vidimo, da vam to zelo vse dobro uspeva, da spoh tole zimo, odlično ste zrihtali tudi danes vreme in vemo, da ste že kar, bomo rekel, prijatelji dolga leta z, tudi z stričeki, ki so se na tudi prej predstavili. Koliko časa že to prijateljstvo in sodelovanje traja? Poglejte, naše prijateljstvo traja že najmanj 15 let. Oho, dajmo zaploska, dajmo zaploska. Najmanj. Bravo, bravo, super. Stričeki, zmira se. Jaz v imenu društva Kurent se zahvaljujem tudi društvu Striček in upam, da bomo še naprej sodelovali, ker v izredno dobrih odnosih smo. Upam, da bomo še naprej sodelovali in ne vem, kaj narečem. Ajmo, združimo. Še enkrat zaploskamo tudi za občino Domžale, ki nas je vse tukaj povabila in organizirala odlično vreme, tako kot vidim tudi. Tudi je zabava, da smo se lepo imeli združili. Skratka, hvala vsem, ki je še kdo privolil naj malček se zavrti. Ja, jaz bi samo še prosil našega blagajnika, ne, da finančno stanje ne pove, kakšo jaz zdaj. Minus? No, minus. No, tako da bi prosil, ne. Je se tak, kak mora biti, pol. A ja, dobro. Das. Ja, mora biti vse v stilu, tako kot vsako leto, pri pustu mora biti minus, moramo biti v seriji, maškarani, poskočni. Aha, še nekaj, še eno odnesnicimo. Samo še čakaj, da to je za vas. Zama bi še eno pesem, ne? Ja? Ja, mi rado zapeli. Boste zapeli, jo? Izidoro, čice pasel, lepo žvižgal, lepo pel. Super, evo, tako da bo vse v stilu. Super, to je pravi put. Srečno pot. Zaproskamo in zavriskamo še enkrat Kurentov za srečno pot. In da bi smo se veliko kaj srečali tukaj videli. Ja. Bravo. No. Zdaj pa seveda še enkrat vsi vabljeni, ki se še niste odgrčali, tukaj imate čajček in po evrčka, evrček pa povije tudi kuhaček. Gremo še malček, kakšno pesnico ali pa več. In tukaj je prva že maškare. Normalno, da za vse, ki se bomo še malček družili in imeli lepo. Kurentov pa še enkrat. Sredi pustnega karnevala, princeza Zala je plesala. Prav vahavo vse izziva, ole kaj ta maska skriva. Je pogumen princ brez konja, za veseljem se vabila. Zatem vsaka usna šima, je prav posebno zanimiva. Razigrale so se maškare, gojno po trgu so skakale, a jaz najčudil se maškaro, prepričam, da zavedno moja bo. Domušno se je smejala, prav nikomu se ni predala, imal sem na vse pretege, ali je mlada, ali je stara. Ko je ura, pa polnoč odbila, sem vsaka maska se je razkrila. To ni mogoče, vem, da ne sarjam, pa to je moj prijatelj Marja. No, vujmo, ovo je bolje. Evo, trije bomo. Evo, te trije. Si? Si nešo? Ej, dva naša pa en čivil. Ja, en čivil, ja. Čivava. Čivava prava, čivava.